Lepo pozdravljeni v tokratnem podcastu. Tokrat pa imam čisto na začetku vprašanje za vas. In sicer me zanima, če ste tudi vi po novem vsak večer prikovani pred televizijskimi zasloni, ker spet lahko spremljate serijo Skrita v raju. Težko ste jo nekateri dočakali, priznam, da tudi pri nas doma, in zato sem zelo, zelo vesela, ker je danes z mano v studiu Melanie Mekicar. Živjo! Živjo! Verjetno vse samo okrog serije v zadnjih časih, oziroma dnevih spet. Ja, v zadnjih 2 tednih je res večinoma, ker samo to vrti okrog tega. Pa tudi iskreno, odkar se je zaključila prva sezona, je ta glavno vprašanje, če pod črto pogledam, je bilo, kdaj pride druga sezona. Pa zdaj, ko se pa druga začela, je pa že, tretjo boste snemali. A sploh bo, ne? Ja, tako da... Melanie, bova še šli k seriji. Najprej se absolutno moram dotakniti posebnega dogodka, ki se ti je dogajal nekaj vikendov nazaj, in sicer na prav posebnem filmskem festivalu si bila strani Armanija povabljena. Kako, zakaj, vse hočemo vedeti? Ja, v bistvu z Armani Beauty že sodelujem zdaj že kakšno dobro leto, 2 leti skoraj. In sem bila že na nekih dogodkih, takih manjših z njimi, lani smo šli na Lož in pa tako naprej, ampak ta je bil pa zdaj zagotovo največji, ker je v bistvu Armani je glaven sponzor tega berlinskega filmskega festivala in so iz Slovenije v bistvu samo mene, potem je bila še ena Srbkinja in pa ena Hrvatica in mi smo v bistvu iz te Balkan, Adria, Area šli tja in imeli smo čas biti na rdeči preprogi na screeningu tega filma A Complete Unknown, ker Timothée Chalamet igra Boba Dylana in Timothée sedel ene 3 vrste direkt 3 vrste pred mano, tako diagonalno. In ja, mislim, nora izkušnja. Potem naslednji dan je bila še ena ta velika zabava od Armanije, kjer je bila tudi igralka Sydney Sweeney, od katere sem velika fanica. Si celo tako nadeleč, da si rekli, hej. Ampak ja, bil je kar tak mal vikend, da sem ves čas se malo mogla uščipati, pa biti tako, kako je to moje življenje. Ker si nikoli ne misliš, da bi jaz ena Melanie iz Slovenije lahko bila sploh tukaj s temi... Pogledajo Melanijo. Ampak gledajo Melanijo, evo. Sky is the limit. Tako da, ja. Ampak tja si šla sama? Ja, tja sem šla sama, ja. Okay. Imaš kdaj kakšne težave s tem potovati sama, kako se znajdeti? V bistvu sem zdaj prvič potovala čisto sama, tudi celo pot. Mislim, sem že šla enkrat par let nazaj v London na podoben način s Prado in takrat sem v bistvu na letališču spoznala te punce, s katerimi sem šla, so bile Hrvatice, Srbkinje. In smo se tam spoznali, ampak tukaj mi je pa zdaj, moram priznati, da sem prav uživala. Celo pot sem imela poslušalkice noter, sem poslušala malo audio knjige, malo muziko, tako, in tam je bilo pa fajn, ker sem dejansko prisiljena spoznavati nove ljudi in sem tudi krene par fajne novih prijateljic dobila in ja, je bilo zelo, sem bila kar 2 dni prej sem malo slabo spala, moram priznati, da sem bila živčna, ampak pa se je pa na koncu vse ful lepo iztekalo. Zdaj omenjaš res velika imena, Armani Beauty, Prada, kako je do takšnih sodelovanj sploh prišlo? Še sama ne vem, iskreno, ker jaz sem vedno Instagrama se lotevala zelo tako organsko, ker vse to se je v bistvu zgodilo prek nekako, ja, kot Instagram neka sodelovanja, oziroma so me tam opazili, ampak sploh recimo Armani imajo pa zelo radi nekako ne samo vplivnežev, ampak ljudi, ki imajo neko kariero, predvsem radi igralce, neki ljudi, ki delajo na televiziji, torej pač... Prepoznavne obraze? Ja, ja, pa da imaš neko kariero oziroma nekaj izven Instagrama samo. In je nekako, ne vem, ja, očitno so jih te moje, pač mislim, dobili smo na Balkanu v bistvu neko svoj segment, kjer imajo čez cel Balkan in so te punce opazile pač moje delo, očitno in jim je bilo všeč in so nekako gotovili, da moj vibe gre z njihovim vibom in tako se je začelo. Ampak to pomeni sodelovanje, seveda predvidevam, da večinoma gre potem preko Instagrama, pa verjetno greš potem takole na kakšne razne takšne dogodke. Yeah. Kaj pa ti recimo na svojem Instagramu za njih potem lahko delaš? Kaj? Promoviraš njihove kolekcije in podobno? V bistvu se mi zdi, da njihova nekak filozofija je samo to, da to proba nekako integrirati v tvoj lifestyle, da ljudje, ko vidijo mene, pa vidijo moj make-up, pomislijo na njihove recimo izdelke. Ne? Torej nekak ta neka naravna integracija
njihovega brenda. Ne pa unboxing, tole so najnovejša. Ja, kupite tole, zelo na tak organski način se mi zdi. Ja. Zdaj sva obdelali tale najbolj odmeven tvoj dogodek, o katerem si zelo veliko tudi seveda na Instagramu govorila, pokazala in prav vidi se, da se ti je res tako na nek način izpolnila ena taka velika želja in da si res fenica omenjenega igralca in igralke, da ne bo pomote. Zdaj se bom pa mečkano bova tako obrnili vloge. Ne? Zdaj rekla si, sva si tudi tako nadaleč rekli, hi. V tem primeru si bila ti tista fenica. Zdaj v Sloveniji pa si v nasprotni vlogi, se pravi, pa si ti tista, s katero si mlade punce, no pa verjetno tudi starejše rade rečejo, živijo. Ali dojemaš, da je to za slovenski trg lahko enako, kot je bilo tebi tam? A dojemaš to na tak način? Mogoče iz prve bi rekla, da ne, ker se mi zdi, zakaj bi kdorkoli si o meni tako mislil, ampak potem pa, ko se pa dejansko jaz se pa z mojim točno to pogovarjala, rekel, meni ni to, kar je te bilo to, da si bila ti tam, pa si se zuno videla, pa ne, tako je nekim, mislim, to je samo velikost trga. To si velikrat se pogovarjamo doma, da če bi recimo jaz pa nekdo drug isto počel, kot počnemo tukaj v Sloveniji, v Italiji, v Španiji, v Nemčiji, kjerkoli druge, v Ameriki, bi to bile čist ene druge številke, ne, čist ene druge sfere. In pač pri nas smo malo meni z jezikom, mislim, da je pač trg res mehen in si nekako ne moreš čist predstavljati do te mere, da je nekomu to tako wow. Ampak se mi zdi, da smo pa dobili mal ta občutek lani, ko smo imeli ta meet and greet, ne, skrito v raju, takrat je bilo se mi zdi najbližje temu, da se tako gruča ljudi, te tam čaka in se dere. Ker dejansko tako je bilo zdaj na Berlinskem filmskem festivalu za Timoteja, ne, na Rdeči preprogi je bilo tako stotine ljudi, ne, ki so cel dan na snegu čakali, da so ga lahko videli. Da so ga lahko videli in da so se lahko mogoče slikali z njim. A si imela, malo se še vračam k Rdeči preprogi, kakšne prej posebne, ne tretmaje, ampak rituale, da si zmogla rdečo preprogo, da se nisi spotaknila, imaš pred kakšno tako, pred kakšnim dogodkom, kakšne posebne čirule, čarule? Ma niti ne, sem si dala samo neko musko, vem, da sem tik prej sem šla ta zadnji komad, ko sem ga poslušala, je bil od Madone Vogue. Ampak ne, to v bistvu je ful hitrej se vse zgodi, kot si ti misliš. To je v njih 10 metrov, ti priješ tja, se postaviš, iz obeh strani se derejo na tebe, da se obrnem sem in potem greš še par metrov naprej še enkrat in potem je konc. Ne? Tako da v bistvu je bil ta rdeča preproga še najmanjši del. Je pa fajn, ker imaš pa zavedno to slikce za spomin, pa matko, se pohvališ sam sebe. Da imaš z rdeče preproge, ne? Zdaj pa nazaj, ne toliko še k seriji, kot v tvoje otroštvo bi rada mečkam šla. V Prekmurju si pravzaprav odraščala, oziroma tam se verjetno je odvijalo tvoje otroštvo. Kakšne imaš spomine? Ja, čudovite spomine imam. V bistvu sem bila stara 4 leta, ko sem se preselila v Ljubljano, tako da sem bila dosti smehna, ampak še skoraj celo osnovno šolo sem vse počitnice preživljala vedno v Prekmurju pri babicah. Zdaj samo še ena babica preselila že več kot 10 let nazaj v Ljubljano, tako da je tudi tukaj, imam tam samo še eno babi pa teto, ampak še zmeram, ko nam pač čas dopušča, absolutno gremo tja. In ja, imam res čudovite spomine. To so bili še časi, ki so bili v tisti naši ulici, kjer smo mi živeli, so bili sami, vsi so imeli približno istočasno otroke in je bil vsaki bajti vsaj 1 ali pa 2 otroka in smo se vsi vedno, večinoma pri nas, ko smo imeli peskovnik pa eno tako veliko češnjo, ki je bila senčka od spodaj, smo se tam igrali in tako res imam čudovite spomine. Ja. Ampak pri 4 letih prišla v Ljubljano in popolnoma izgubila na glas. Ja, to se je po moje... Zato, ker sem v vrtcu, sem se toliko po moje pogovarjala z vsemi, da sem pač tako izkužila ta ljubljanski naglas. Medtem, ko doma smo pa še zmerom gučali, ne, tako da... Pa zdaj tudi še? Gučimo, ja, z vsemi domačimi svojimi gučim. Se pravi, ob nedeljskem kosilu starši... Skozi. Če me zdaj brat po klicu, bi gučala. Kako pa pol partner razume? Vse se nauči, že on že zdaj z moje babi. Je že toliko let pri hiši. On z moje babi že guči. On vedno reče, da je bilo to tako preživetje. Mislim, da je mogel se naučiti, ker je bil prvo leto, ne vem, na kosilu smo bili in on bil tako, ne vem, o čem vi govorite, a vi mene upravljate ali kaj govorite. Ja, ni razumel, ne? Ja, tako da zdaj pa že toliko časa tukaj,
da je že on je honorary Prekmurec. 10 let ste skupaj? Ne, 6,5. Aha, ok. Se Ja. pravi, več kot 5 let, da je reči. Ja. Se pravi, približuje se ta 7, o kateri nas nekateri strašijo kdaj, ne? Ja, pa se mi zdi, da te itak strašijo te za 3, pa za 4, pa pol za 7, pa pol za 10 mesecev, da je to tako. Kaj bi pa ti rekla, da je recept za dobro vezo pri tako mladih letih? To, da se odločiš tudi za to, da nisi, ne vem, vsi vemo, da se ta medeni tedni faza konča enkrat, a ne? In da se po temu pač dejansko vsak dan znova, oziroma vsak dan znova, da se v nekih težkih momentih, da se odločiš, da dejansko hočeš biti s tem človekom in da tudi vse delaš proti temu. Itak se mi zdi pa, ne samo pri mladi zvezi, tudi pol starejši, mislim, ko si starejši, komunikacija, to se mi zdi tako, mi dva si delam jaz tudi zelo tako službo, kjer je, mislim, zelo različne poklice opravljava, kjer, ne vem, jaz sem ves čas v službi okrog ljudi, on je bolj sam v službi in potem, recimo, ko on prije domov, njemu bolj paše se družiti, meni se mogoče ne toliko in to so vse stvari, kjer lahko rata hitro neko trenje, ampak če te zadeve skomuniciraš in najdeš neko sredino, mislim, da se vse da. Sa pa že v štartu mi, da se mi zdi kar precej kompatibilna in tako na podobnih energetskih levelih, tako da je že v tem smislu je kar fajn. Je pa verjetno tudi za partnersko zvezo kar velik izziv, ko si šla nazaj na radio, ko si sprejela jutranji program. Sama sem bila dolg časa del tega in vem, kako so jutranje ure. Ja. A vplivajo že kaj na tebe? Moram priznati, da zdaj ta drugič, ta prvič, ko sem delala prvi 2 leti jutro, sem rekla nikoli več, zato ker sem bila tudi malo mlajša, pa malo bolj tako, jaz sem lahko zvečer dolg po koncu, pa pol zjutraj ostanem, pa pol vmes še delam. Zdaj sem se pa tega lotila malo bolj sistematsko, da do 10:00 probam biti v posli, pa da res zjutraj v službi probam vse dokončati tudi za naslednji dan in šele potem prijem domov, da ne nosim tega tudi s sabo. Ker se mi zdi sploh radio, pa to so take zadeve, kjer ti nikoli nisi zares odklopljen, ker skozi malo gledaš, kaj se kaj dogaja, kaj bi lahko kaj porabil naslednji dan v programu, ne? Ampak res zelo zavestno zdaj probam te stvari odklopiti, pa dovolj zgodaj iti spat. Ampak je pa probleme, ker jaz sem drač dosti nočna ptica, pa rada zvečer pogledam kakšen film, pa rada zvečer grem na pijačko s kolegi. Tako da zdaj tukaj malo so kompromisi, ampak tudi ne bom za večno delala zjutraj. Ampak greš popoldne kaj spat kdaj ali ne? Ponavadi, če imamo vmes frej, pa da sem doma, samo od sebe zaspim za kakšno urco ali pa 2, ja. Ampak ponavadi to že takoj, ko pridem iz službe, torej tako ob 12 malo zaspim. No, ker imaš pa tudi kar neki vožnje v bistvu, ne? Ne, v Ljubljani smo mi. Ok, Ja, saj ja. to. Ne, Ok. če bi bili v Mariboru, verjetno ne bi, ker to pa bi mi bilo malo prehuda. Šele 1 uro vožnje, ne? Ja, ta je bila malo prehuda. Imam 10 minut, tako da sem... A si tisti tip človeka, ki ima zjutraj en kup dremežev, ali se zbudiš na to prvo budilko? V bistvu sem zdaj pogruntala en način, ki se mi zdi, da mi odgovarja, in sicer imam prvo budilko ob 5, potem imam 5:05, 10:05 in 15:05. In ta prva me tako malo zbudi, tako da se začnem zavedati, da se bom počasi mogla zbuditi. Ta druga je tako, ok, meni zdaj bo treba ostati, pol ta tretja je pa tako, vem, da moram ostati. Tako da to je zdaj nekako moj način. Pa se še ni zgodilo, da si ta tretjo ugasnila in rekla, ok, sej bom? Mislim, da ene 2krat se mi je po nesreč, ampak tako nisem sploh dojemala, ker zjutraj si tako časi, ker spomniš, kaj se dogaja. Na avtopilotu, a ne? Ja, klej pa res hiter, klej 15 minut zaspiš, pa pač ne priješ pravočasno, ampak se mi je pol nekako uspel v 3 minutah iz posle čez vrata spraviti, tako da nisem prav veliko zamudila. Ker to se mi zdi, da so pri teh jutranjih največje skrbi vsak večer, ko greš spat, sam, da ne bom zaspal. Ja, Ne? pa vedno me je strah, da mi ne bo zvonila, pa da mi telefon crkne vmes, pa nekaj. Ja, kako pa partner ob teh tvojih budilkah, ob tej uri, ima čepke v ušesih? Nič ne sliši, on spi. Ga nič ne moti. Ne, spi, da bi ga skladival po glavi, ja. Zdaj, prej smo se že malo dotaknili Prekmurja, pa to, da si pri 4 že prišla v Ljubljano. Zdaj, zanimivo mi je, da se je pri tebi v bistvu, saj mi, ki te spremljamo od recimo radia in televizije naprej, tako zdi, verjetno, ali pa mogoče temu ni tako, ampak zdi se nekaterim, da v bistvu, ko smo te prvič lahko zagledali že
ali na televiziji, ali na radiju, je šlo tako vse hitro pretek naprej. V smislu, hitro so prišle velike odgovorne vloge, velike televizijske oddaje, v velike čevlje si zelo hitro stopila in tudi kvalitetno, roko na srce, da si vedno lahko bila ponosna na sebe, da si odvodila tako, kot je treba. Kaj je tisto, kar te je gnalo naprej, oziroma a boš spet lahko rekla, zgodilo se je? Ja, pa sem že malo dosadna, ne, ampak jaz mislim, da je bilo mogoče to, da sem bila stara. Na radiju sem začela, ko sem stara 20 in sem dosti v bistvu po 2 mesecih, 3 mesecih sem začela zjutraj že takoj delati, ne. In potem nekako istočasno se je zgodil tudi ta petek zvečer, kjer po moje takrat niti nisem dojemala, koliko je to veliko in kaj bo to pomenilo potem tudi naprej za mojo kariero. Bila sem stara 21, gli sem na fakt začela, gli sem ga končala takrat v bistvu. Zelo sem šla tako nonšalantno v to, se mi zdi. A kar se mi zdi, da tudi malo mogoče ena lastnost generacije Z, ki se razlikuje od prejšnjih generacij, da vse skupaj je malo bolj tako, pa sej ni to resno to. Sej ne rešujemo življenja. Ne? In se mi zdi, da sem šla malo nekako s to energijo noter, ker sem bila tako, če so me poklicali oni, pa če so se oni odločili, da jaz očitno to lahko naredim, ne? Da so me pač na audiciji izbrali, pol očitno pač sem sposobna, pol očitno lahko to naredim. In nekako pol, kar sem delala, smo začeli z oddajo, se je fajn prijeli in pol so kar naenkrat, ja res, mislim v bistvu v drugem letu, ko sem to delala, so pol bile in že druga silvestrska, pa 3 večeri Eme, pa tako neke take res zelo velike stvari, ki po mojem šele zdaj, ko za nazaj gledam, sem tako, kdo je meni to takrat? Zaupal vsaka čast in tako kar ponosna sem nase, da sem ja pol tako v bistvu to shendlala. No. Kako se pa spominjaš recimo audicije? Audicije Ker si bila verjetno poklicana najprej na audicijo. Ja, v bistvu sem audicije, sem videe posnela doma. Aha. Ja, sva se samo z Blažem po telefonu slišala in sem posnela prvo en tape in mi je bilo preveč neroden, da bi kogarkoli, rekel kao, da je intervju, ne vem, brata, mami, očja in meni je bilo preveč neroden, komorkoli reči. In sem posnela video, kjer sem v bistvu sama sebe intervjuvala in sem pač imela 2 različna outfita in sem prvo vprašala in potem sem došla na drugo stran in sem odgovorila. Ok, zverna si bila. Izverna sem bila, ampak bolj mi je bilo neroden. To je bil ta glaven razlog. In sem poslala in pa mi je rekel, pa mi je dal par nekih popravkov, jaz sem vmes že mislila, to itak pač ni, ker minili neka 2 tedna sta minila. In pa je rekel, da še enkrat posnem, pa ne vem, to naredi drugače. In sem naredila še enkrat, takrat sem imela zraven eno rastlino in sem s to rastlino se pogovarjala, ker mi je bilo spet neroden, komu reči. In pol ta tretjič, pa v bistvu sam sem prišla tja na RTV, smo bili v eni sejni sobi in sva samo, vem, da mislim, da Jana Plestenjaka, kao sva improvizirala eno napoved, kakor da je zdaj njegova točka in da sem videla malo, kako se dopolnjujeva. On je malo rekel, jaz sem malo rekla in to je bilo to. Se mi zdi, da danes je bilo tako 6-7 punc, eno za drugo. Saj mi je rekel Blaž, da po te, jaz sem bila neka tretja na vrsti, da so vedeli. Sem tako, ok, hvala. No, to mogoče ni ravno recept za dekleta, ki bi rade kdaj delale na televiziji. Ni vedno nujen uspeh, če se doma z Rožem pogovarjate. Res je. Lahko pa je. Ne? Lahko je, včasih vas kdo vpraša pozdravi, če to vidi. Se meni tudi Blaž rekel, mene ni iskreno, jaz sem mislila na začetku, da se ti zabavaš. Jaz sem mislila, da ti nisi resna. Ampak tudi sicer se mi zdi, da življenje jemlješ tako zelo lahkotno, če lahko temu rečemo, oziroma tako, da si en tak pozitivček. Ja, mislim, trudim se, ker itak je toliko težkih, toliko je žalostnih stvari na svetu, da če se vsak dan samo s temi zadevami obremenjuješ in to bereš in si v tem svetu in potem še ti tako deluješ, toliko hitro gre vse mimo tebe, in toliko si poln ene negativne in težke energije, da potem na koncu si tako, kaj sem sploh naredil v zadnjih ne vem kolikih letih. In sem se zelo hitro sprijaznila tudi s tem, da na neke stvari pač nimaš vpliva, na druge ljudi nimaš vpliva. Vse, kar lahko pač ti narediš, je to, da kontroliraš to, kako ti reagiraš. In nekako probam se skozi spominjati, a je to dejansko nekaj, za kar se mi je vredno sekirati ali pa ni. Ne. Neke stvari so tudi pri meni, nisem vedno tudi zdaj tako. Ampak nekako moj generalen pristop v življenju je zelo tako, ja. Pač ne morem uživati. Pa si do teh zaključkov, naukov, če hočeš sama prišla, ali si dejansko kdaj
potrebovala pri tem kakšno pomoč, imaš kakšne, ne vem, posebne oblike terapij, jogo, meditacije, terapije? Ne, nad zares. Mislim, da se ogromen sem se nekih teh takih stvari naučila. Itak od staršev, ker sem bila super vzgled. Moj brat Marko, moj partner je, mislim, on je res mi tudi zelo perspektivo spremenil glede določenih stvari. Pa se mi zdi, da se ogromno da naučiti iz nekih knjig, iz nekih filmov. In tu zdi se mi, ker večinoma vsi samo berejo te neke non-fiction, te neke self-help knjige in tako naprej, ne? Tako, ja. Za učenje. Ampak mislim, da se lahko ogromno odnosih tudi naučiš iz nekih pač romanov, fikcijskih knjig in tako naprej, ker vidiš, kako določene dinamike delujejo, kako zakaj neki tukaj ne funkcionira, zakaj mogoče kakšen ima nekdo nek miselni proces v življenju in tako. Mislim, da se iz umetnosti, iz filmov, iz knjig in tako naprej, da se da veliko teh stvari naučiti, pa pač sam moraš se pogovarjati o tem z ljudmi okoli sebe. Fajn je, da imaš okrog sebe take ljudi, s katerimi se lahko pogovarjaš o teh stvarih in da deliš te misli in da razmišljaš o tem. Kakšno družbo imaš okrog sebe? Kako bi jih opisala? Okrog sebe imam družbo, ki me brezpogojno podpira, ki so vedno najbolj veseli za mene. V bistvu noben zares ne dela v tem biznisu, kjer jaz delam, vsi smo iz čisto drugačnih vetrov. In ja, v bistvu imam isto družbo od takrat, ko sem z Marketom začela, imamo kar skupno družbo, pa do zdaj nisem prav veliko novih ljudi spustila v ta svoj najožji krog. Ampak ja, res so taki, da kadarkoli pač pokličeš, bodo pomagali, ni nobene fušije, ni nobene tekmovalnosti, ni nobene, samo pač podpora in ljubezen in veseli smo drug za drugega. S televizijskimi oddajami, z radijskimi postajami je seveda prišla prepoznavnost, ampak verjetno lahko obe rečeva, da tista največja pa zagotovo je serijo Skrito v raju in zdaj pa greva tja, ker vem, da jih to zagotovo zelo zanima. Kako naporno ti pa je bilo kdaj po tem, ko je serija prišla ven s to prepoznavnostjo? Ti je to sploh kdaj naporno ali je to nekaj, kar ti malo godi? Jaz mislim, da je to itak ena zelo lepa stvar in bi bilo zelo tako nehvaležno od mene, da je bila pa tako, to mi gre na živce, da me ljudje prepoznajo. Ne, itak s tem, da sem šla delati te stvari, da delam v tem poklicu, vem, da to prinese neprepoznavnost zraven. In zagotovo je lepo, ko vidiš, da se mene se zelo dotaknilo to, da vidim, kako se je pri otrocih to parilo, pri mladih, ker dejansko to, kar je bilo recimo zame naša mala klinika, te neki liki, s katerimi sem odraščala, smo zdaj kar naenkrat mi v tej vlogi. Ne? In kar je pa mečkan morda celo zanimivo, ne? Da ne vem, v drugem razredu spremljajo serijo, se v seriji pogovarjajo, pa roko na srce notri niso vedno teme in prizori takšni, da bi jih lahko oni razumeli, kaj šele mogoče celo videli. Ne? Ja, in zaradi tega mislim, da v štartu itak nobeni planiral, da se bo to sploh pred ta mladih toliko paril, ampak mogoče res zato, ker smo bili mlad cast, ker se med nami ta mladimi toliko, to se mi zdaj bila neka novost pri teh pop TV serijah, ponovadi so večinoma bolj med odraslimi bile drame, pa te neke v službah, pa tako, klepa je res zelo tako neka ta študentska srednja šola, leta in ja, mislim, noro me, ko vidim in od unih tam mečkanih, da imajo, ne vem, na zvezkih naše slike in pa tudi ko srednje šolke, pa na faksu, pa tako recimo. In babice in detki. In babice in detki. V bistvu vsi. Ampak recimo, da se vrnem na to, da edinkrat, ko mi je malo mogoče tako, ne bi mogoče zdaj, je, ko grem ven žurat. Pa ne grem velikrat ven žurat, ampak če pa grem, to mi je bilo pa najbolj noro, da sem na nekih najbolj na placih, kjer bi si mislila, tukaj pa zihar noben tega ne gleda. Ne? Tukaj ni nobene osebe, ki bi... A govoriva o Metelkovi, recimo. Ja, recimo. Točno tam se mi je zgodilo že to. In takrat mi pa mogoče ne paše najbolj, da se zdaj z nekom slikam pa to, ampak tudi takrat toliko so prijazni, res sem imela same lepe izkušnje in vidiš, da njim to ful dan naredi, mene pa tudi lepo. Tako da, ja. Zdaj tisti, ki spremljajo serijo, ne vem, zakaj skozi grem tisti, ki jo, ker kot sem rekla na začetku, tudi pri nas se mora kdaj doma zavrteti, ker jo 7-letnica spremlja. Dobim velikrat občutek, da Nina v seriji je v resnici ena Melanie. Ja. Zdi se mi, da je zelo veliko tebe lahko v tej Nini noter. Ja, saj jaz mislim, da tudi malo, ko so
delali te like, so imeli tudi malo v mislih, ne, takrat, ko to je pa proti koncu že, ne, kdo jih bo igral. In ja, se mi zdi, da je kar velik prerez, pol sicer, ker se malo noč spustim, je tako, vse ni na veliko bolj taka, jaz sem že v zvezi, ne vem, koliko let, ona je taka malo fiu, pa okrog leti, pa v tujini živi, pa ne bi se čez resala, pa taka spontana, pa impulzivna, pa to jaz res nisem, ampak nek ta optimistična naravnanost pa je nama zagotovo skupna. Ker neke te stvari tudi se mi zdi, mislim, težko, itak ponavadi se, ja, točno to kesta se z človekom nekim že v mislih velikrat, ne, in nekako ti je jasno po energiji, kdo pa še kam. Ja, pa tudi zdi se mi, ne, da recimo pri igralcih, recimo, ko sem se z Matejom in z Gajo pogovarjala o teh vlogah, kako drugačni so si liki, ne, se mi zdi, da igralci so vendarle bolj navajeni na to, da to je vloga, to je lik in to je to, ne. Ja. Zdaj ti pa ne prihajaš prav iz gledališča ven. V resnici si bila prej radijska, televizijska voditeljica in ne igralka in verjetno je to vseeno pol spet malo drugačen izziv, ne? Ja, mislim, da malo drugače te, ki nismo bili na akademiji, dojemaš to bolj nekako bolj intuitivno mogoče, ker tam ti hiter rata, to jim rata, vsaj kakor sem se pogovarjala z igralci, hiter ti rata to delo. In kad ti rata delo, hiter rataš, nauči si nek princip, kako se naredi neka vloga, kako se prepraviš na neko vlogo in hiter padeš v to neko rutino. Mogoče jaz pa nisem omejena s temi, z nekimi temi teorijami, pa kakorkoli, ki sem se jih naučila, ampak je pa dejstvo, da kjerkoli lik delaš, ne glede na to, koliko drugačen je od tebe, v vsakem primeru bo noter en del tebe, ne? Ker pač ga ti igraš in ne moreš ti zdaj, mislim, v vsakem primeru ima tvojo dušo. No? Tako. Ja. So te tam naučili, kako se pripraviti na snemalni dan, kako se naučiti besedilo, ali je to bilo vse na tebi? Tam so mi dali besedilo, pa so rekli, izvolite. Tukaj je unik. Ne, se res, mislim, prve izkušnje z igro sem jaz dobila, ne vem, pri nekih 13 letih, ko sem snemala tole Življenje Tomaža Kajzerja, RTV serijo. In v bistvu takrat so vse to začeli, pol sem pa od takrat skozi delala neke manjše projekte, pa ne v Briljantini sem recimo tudi igrala, tako da malo z gledališčem, z muziklom. Sem tam dobila izkušnje, ampak ja, to je bilo pa prvo tako, da sem pa dobila fascikel besedila. Ker musical je spet čist nekaj drugega. Ne? Tam pa spet čist druga, ja. V bistvu od plesa do vsega in je verjetno tudi sama priprava čist drugačna. Ja, tukaj pa vloga, to je tvoje besedilo in zdaj se nauči. Ja, dejansko sploh pri teh serijah, ki so toliko dolgega formata, ker je 150 epizod, ne, v 2 letih, to se v tujini to snemajo, mislim, recimo primer, mi smo posneli skoraj 30 minut na dan, ne, recimo za kakšne Netflix serije eno sceno snemajo, ne vem, 2 dni, torej ne vem, 30 sekund pač. Tako, res je pač, ogromna količina enega teksta in je kle zelo velik na tebi, da ti zelo dobro preden začneš delati ta svoj lik spoznaš, si nekako ga postaviš, si ga ustvariš in da potem samo, ko dobivaš tekst, se samo tekst naučiš in nekako, da ti sproti pač pride to, kar mora zraven. No. In tekste si se učila par dni pred, ali kakšen si imela sistem? Imaš kakšen prav poseben sistem tudi na splošno, recimo za muzikle, kako se naučiti? Ja? Moj sistem je to, da takoj ponavadi, ko dobim tekste, jih takoj vsaj na hitro preberem, zaradi tega, ker sem ferbac, ker me zanima, kaj se zgodi. Predvsem zato. Pa v bistvu, če recimo to kakšna 2 tedna pred snemanjem, ampak to je redko, da smo toliko prej dobili, da smo tudi par dni prej samo dobili. Potem si samo v bistvu vsak dan, recimo, ko imam 10 minut časa, pa 20 minut časa, namesto da grem recimo knjigo brati, pa serijo gledati, grem pač scenarij berem. In ga preberem parkrat, 5krat, 6krat, pol ta 6. pa že recimo približno vem, kaj se dogaja. In potem recimo, če vem, da jutro snemam to pa to sceno, se potem usedem pa se eno za drugo potem začnem učiti, pa grem prvo, pa ko drugo se naučim, gre še enkrat prvo čez, pa tako. Gaja mi je takrat razlagala, ko je bila prva sezona, da je bilo parkrat med snemanji tako, da je Matej pozabil, oziroma Mark, da bojo vedeli tekste in da koliko je bilo to enega smeha in tako. Si tudi ti bila pozabljivček? Mi smo imeli ful enih smešnih momentov, kjer spomnim se en moment v prvi sezoni, ko sem imela res dolg dan je bil, to je bila že, ne vem,
ta 7. scena, ki so jo snemali, ker se pač itak kronološko ne snema, ne, ampak vse, kar se je dogajalo v šotoru, so posneli v enem dnevu, ne, skorda. In to je bilo recimo 8 različnih dialogov, ki so bili vsi nekako o podobni zadevi, pač o Lari in Marku in to, da je stolažem njo in la. In pa, ko so bili že pred ta zadnjem, jaz več nisem vedela, kaj sploh hoče mi povedati. Ne vem, da sem nekaj govorila, da je v zvezi najbolj pomembno neki zaupanje pa iskrenost. In jaz se teh besed nisem mogla spomniti. In mi smo šli po moje 6-krat do tega momenta in jaz sem tako in pol smo še enkrat in sve. Tako pa tudi recimo, pa zapletali se nam je velikrat in smo se pol, smo kar mogli 5 minut si vzeti frej, da smo se nasmejali, da smo se umirili in pol. Naprej, ne? Ja. Zdaj, ko je serija takole spet, ne, zdaj 2. sezona in se spet vse vrti okrog tega, ko je bila 1. sezona, se mi zdi, da smo se zelo veliko ukvarjali zdaj z Gajo, pa z Matejem, v smislu, kaj zdaj, pa te poljubi, pa kaj to pol tudi v zasebnem življenju, pa tako naprej, ne, pa se mi zdi, da se javnost malo umirila, ok, no pač one dva nista zdaj nič, tudi tako, ne, ljubezensko, zasebno naravnana. Mal se pa mi zdi, da se je pa zdaj ob 2. sezoni pa začel oglašati in so se ljudje začeli spraševati, ja, sam res, kaj pa drugi? Kaj pa če se je kdo drug kaj vmes zaljubil? In v bistvu sem ob tem prišla tako, sama sebe sem zalotila, da sem se mal dala v tvojo vlogo, tako kot sem prej rekla, se pravi, si seveda bila že prej tudi kje, ampak to je res ena taka večja serija, kjer te lahko vidimo in tudi večja vloga in tako. Pa ne vem, zdaj jaz ne moram trditi, ker ne vem, kaj se vse še bo zgodilo, ne? Ampak recimo, če bi se mogla poljubljati v seriji, ker v prvem... Si se tudi v prvi? Ja. Nisem vse gledala. Ja, sem spalila. Sem večkrat spalila, ok. Ja. Zdaj doma imaš fanta, rekla si, 6 let in pol. A ti je bilo to težko? Ne, zaradi tega, ker je to dojemam kot del poklica in to je profesionalno vse in to res, ljudje res mislijo, da je to mogoče izgleda romantično na kameri, ampak v realnosti si ti takole, vse si se itak zmenil, ti boš dal roko tja, ok, sem to tukaj, to delava 10 sekund, pol se, pa zraven je 10 ljudi, ki ti takole z lučmi, pa takole s kamero so zraven, pa ti ok, zdaj greš, tako res ni romantičen setting. Prej bi se po moje kaj zgodilo, glede na to, da smo bili tako na morju, pa da smo tam vsi stanovali, pa to, ampak mislim, da za čuda se noben parček ni zgodil. Čeprav je bilo res perfektno, da bi se kaj začel, ampak smo bili vsi, se mi zdi, zelo profesionalni in tako niti enkrat ni bilo neke to, da se šušlja za Dina in zdaj pa vidiš Milo. Ja, tako? Ne. To tako je vedela. Zelo dobro odigrala svojo vlogo, absolutno ne. Ampak ja, tudi Nina ima zdaj v 2. sezoni enega novega fanta, tako da je tudi tukaj malo več teh ljubezenskih trgodnikov in to dogaja, ampak ne, vse je fiktivno, vse je igra. Kako pa je Marko to sprejemal? A ste se mogli o tem kaj pogovoriti? V smislu, vseeno boš to pol videl, gledal? On je itak odvedno, odkar je z mano, ve, da jaz si želim biti igralka, ve, da nekaj delam v tej smeri, oziroma da sem že delala neke stvari in da je to del poklica in tudi mislim, da bo na vseh drugih milijon načinov izkazujem, da je to, pač se mi zdi, da nikoli ni imel nekak te bojazni, pa tega ljubosumja, pa da bi mislil, to je res, ker pač res ve, da ni resno, ker je pač z mano bil tam, ko je bral scenarije, pa vse. Pa je bil tudi kaj na morju? Ja, je prišel tudi, parkrat je prišel, in tako ga obožujejo vsi. Je ful dobro vam prijatelj tudi z Matejem, pa z Milo, pa z Matinom, pa z vsemi, tako da pregajo. Da ste bili pa ena taka lepa družba. Ja. Kaj pa je bilo s plesom in Nika Klun? To je tudi eno tako veliko svetovno zdaj že znano ime, plesala si pri njej? Ja, to se mi zdi zdaj že kar prejšnje življenje, to so bili nekakve moje začetke. V bistvu začela sem plesati v šoli, ker sem namečkana, pa sem nekako pri 9 letih začela v Boleru tako tekmovalno plesati, pri Niki, ja. Oziroma ona je takrat glišala v Ameriko, tako da je bilo bolj tako vsakič, ko je prišla, ne. Ali pa sem jaz kaj v tujino hodila na kakšne klase, ki jih je potem ona imela. Ampak nekako mi je bila vedno na nek način mentorca tudi na tem področju. Ker sem ga pol sicer malo... Usoda je želela drugače, tako. Ampak sem pa še zmeram, tako mi na vsake tok časa kaj komentira, pa kaj napiše in vidim, da je ful vesela zame in jaz sem tudi najbolj vesela za njo in vedno kaj vidim
Končala se je pa plesna kariera zaradi poškodbe, a ne? V bistvu niti ne zaradi poškodbe, takrat se je malo dala na pauzo. Pa sem pa glih tako v teh letih, stara sem bila 17, 18 in se je takrat v bistvu pol briljantina prišla. Preden sem zdaj začela nazaj tekmovati in pa sem se nekako odločila, da je to bolj smer, katero si želim iti. Tako da nekako pol sem še nekaj časa do korone še plesala tam na teh TV šovih, Znano obraz ima svoj glas, pa tako. Pa v bistvu sem začela voditi oddajo in se nekako mogla. In tudi tam plesala. Tako, malo. Zdaj, omenila si to, da je ples v bistvu že cel življenje se nekako prepleta okoli tebe, pa da je potem ta briljantina prišla. Sebe zdaj v tem trenutku bolj vidiš, da bi lahko nadaljevala kariero z raznimi muzikli, kjer bi se tudi ples noter recimo prepletal, ali te bolj vleče v kakšne resne serije, resne filme? To drugo, zagotovo, ja. Ta muzikal se mi zdi tak super začetek, tak super intro, da je bilo malo plesa, pa potem v igro, v gledališče, zdaj pa zagotovo je igra smer, v katero si že od nekdaj želim iti in zdaj dejansko delam konkretnejše, bolj konkretno na tem. To pomeni, da te kakšni sprejemni izpiti čakajo na kakšno MGRFT-ju? Ja, to ne vem, ne. Pa tudi zato, ker sem že v bistvu en faks sem že končala, ne, in tukaj je malo tako, ne vem, če imajo dvakrat to diplomsko, če imajo izredno tam tako malo so neke te zadeve. Ker takrat prije sem končala dejansko faks, glih takrat, ko sem želela v bistvu iti na sprejemce uno leto, sem pol dobila petek zvečer in sem rekla, da očitno ima vesolje neke druge načrte, bom jaz pač šla v to smer. Tudi Katarina Čas recimo nima, pa vidimo vsi, kaj. Ti je ona vzornica? Ja, zagotovo, ja. Po načinu igre ali tako čisto kot oseba? Na splošno kot oseba, tudi kaj vse je njej uspel in ker pri nas je zelo hitro ti rečejo, da če nisi mogoče, če nimaš akademije, pa tako, da politak te malo tako gledajo, ne. Ampak se mi zdaj ona vsem pokazala, da to, pa tudi recimo v tujini, to res ni tako, kot pri nas, ne. V tujini pač, če imaš ti agencijo, če imaš ti agenta, če ti dobiš audicijo, nima veze njih, nima veze, a si ti bil enkrat v življenju na snemanju, a imaš ti kakršnokoli šolo končano, če ti dobro narediš, ono narediš dobro in to je to, ne. Tako da, ja, nekako mi je ona zihar tako nekako vzor temu, kaj vse se da narediti. Zagotovo bo vesela, če bo tole zdaj poslušala. Vem pa tudi, da si vsaj bila velika fanica Taylor Swift. Sem še. Si še, ne? In a veš, da sem nekje, pa zdaj se ne bom točno spomnila kje, ampak nekje sem enkrat prebrala en komentar, da ti nekateri lahko kar mal rečejo slovenska Taylor Swift, v smislu, da si kar mal podobna. Ja, po moje je sam frizura, zaradi frizure, pa to, ker sem visoka, ampak ja, to sem v zadnjih 2 mesecih mi je ful veliko ljudi to rekel, kar je smešen, ker res nisem pevka, ne, ampak ja, če se da je bolj ta frizura. Recimo mi je pa Taylor tudi zaradi tega toliko všeč, ker je res tako delovno etiko, kot ima ona, to mislim, da noben trenutno nima. Mislim, res tak delavc, tako motivator, kot je ona res. Pa tudi, mislim, tale Jan Ravnik, slovenski plesalec, ki je plesal zdaj na njeni turneji 2 leti, je moj kolega, smo včasih skupaj plesali in nekako malo sem ga mogla vprašati, sem bila tako, da ji povej mi, kakšna je. In rekel, da je res pač, da je res carska, res je z nogami trdno na tleh, ne, kljub temu, da je pač največja na svetu trenutno. In občudujem nekako ja, to njeno, da je na tleh in da je tako delavna še zmeram. In to lahko opazimo tudi pri tebi, ne? Tako da mogoče tukaj kakšna podobnost. Mogoče. Kaj bi svetovala mladim dekletom, ki najo zdaj gledajo in poslušajo in so recimo v tisti fazi življenja, se veš, vsi smo šli čez to, ko ne vejo, kaj bi same sabe. Po eni strani je ta Instagram svet tako močen in tako idealen in tako po drugi strani same sebe še najbolj ne najdejo. Kaj bi svetovala takim mladim puncam? Prvo bi svetovala to, da omejijo Instagrame in to, oziroma meni se, da je Instagram in družbena omrežja, da so lahko zelo uporabna zadeva. Jaz sem jih vedno uporabljala kot neko platformo, kjer se lahko neki stvari naučim, kjer mogoče lahko vidim pri drugih, olej, to se tudi da, to je tudi možno, ne pa kot nekaj, da se primerjam, pa ker vsi tako vemo zdaj že, da je to highlight reel in da to ni realnost z vsemi vzponi in padci, ampak samo z vsemi vzponi. In da nekako to pač prvo poskušaš uporabiti sebi v prid, kot drugo pa to, da sledijo svojim, kako se ti reče, gut, svojemu
svojemu šestemu čutu, ker se mi zdi, da velikrat pač delamo neke stvari zaradi tega, ker nam drugi rečejo, ker bi tako mogli biti, čeprav globoko sebi čutiš, da to ni pot, po kateri ti hočeš, pa moraš iti. In meni se še vsakič splačal, še vsakič je imel moj šesti čut prav. In ja, mogoče bi to svetovala, da poslušajo sebe in da tudi če kdaj kaj narobe, itak vsi kdaj za a ne, ampak pač se popravi stvari in pridejo nazaj, ne, gor dol gre vedno. Kako se pa ti recimo soočaš takrat, kadar pride kakšen padec ali pa kaj za Tako da se veliko pogovarjam z mojim Markotom, z mami, z očem, z bratom, s prijatelji. Ponavadi mi tako, ponavadi moji najbližji mi pomagajo nekako čez te stvari. Sem pa veliko tudi rada sama, pa malo sem tako, ko nisem v službi, sem kar samotarka in veliko razmišljam in veliko gledam stvari in berem in tako, takrat se mi zdi pa nekako predelujem to. Pa vedno si ponavljam, da je tako vse mine. Katera stvar pa je recimo tista, ki te je v zadnjem obdobju res prizadela? A je kakšna taka, da te je res tako... Mislim, res prizadela, da te je pač prizadela. Tako dogajanje v svetu, no, trenutno, sploh zdaj, ko se je v Ameriki vse to dogajalo, ko so bile vse te volitve, pa so me določeni ljudje, tako me je kar malo prizadel, ker sem tako videla, kakšne vrednote imajo neki ljudje, ki sem mislila, da jih mogoče poznam, pa da mogoče razmišljajo na nek določen način in pol me je to, kdaj me kar malo prizadane, da kdaj tako koga narobe ocenim. In pa se tako malo počutim neumno, da sem, ampak ja, mogoče to, no, nekako tako dogajanje v svetu. Ja. Te tvoje, recimo, osebnostne, ne vem, če hočeva reči temu, krize ali pa paci ali pa tako, se te pa dotaknejo na način, da jih hitro predelaš, a veš, da si ena od tistih, ki recimo rečeš, ok, zgodil se je, zdaj bomo pa to tako pa tako, ali si rada tako par dni najprej malo še žrtev, pa zakaj jaz, pa tako, pa se pobereš. Ne, to je prvo. Recimo, zdaj je bilo direkt januarja, je nekako to obdobje, ko ponovadi se začenjajo neki novi projekti, ki so v nekih dogovorih in sem kar nekaj časa mislila, da bom delala nek projekt, ker sem se ga ful veselila in potem pač se to na koncu ni zgodilo. Ker pri teh stvarih je vedno tako. Dokler ne vidim na koncu na televiziji, ne verjamem, da se bo to zgodilo. Zelo je tako negotovo. In moram priznati, da recimo, ker tega nisem dobila, da sem bila v tistem momentu, mi je vse dol padalo, pa sem tako, res sem hodila to delati, ne? Ampak točno to pa sem si pa hitro rekla, pač očitno nisem bila ta prava za to, zdaj brez veze, da sem cel teden zamorjena zaradi tega, pač zgodilo se je, pustila si bom, da sem zdaj malo 1 uro tako, pa pač gremo naprej, no, mi zmagam naproti in pa se je tako poklopilo, da sem dobesedno naslednji dan pol dobila vabilo recimo na berlinski festival, ne. Da, vedno je tako, vedno pol na koncu in vedno si takrat rečem, mene nisi bo že videla, zakaj je bilo to dobro, da se to ni zdaj zgodilo, čeprav zdaj mogoče tega ne vidiš in pa se je ponovadi zelo hitro že pokaže, da pride neka druga, boljša, lepša stvar. A bi zase rekla, da si samozavestna? Ja. Pa ne govorim samo tako v videzu, na splošno v smislu v življenju. Ja, videz je po mojem še najmanj. Bolj sem samozavestna tako v svoje sposobnosti in v to, kar lahko ponudim. Tudi jaz sem seveda momente, ko sem tako, ampak si hitro pol spravim ven iz tega nekako. Ker ta samozavest se mi zdi, da je zelo pomembna tudi pri sami tremi, o kateri smo prej govorili. Da takrat recimo, ko si, ne vem, prvič vstopila v ta velik studio na RTV-ju, je verjetno sigurno bila prisotna neka trema, ampak verjetno, če imaš to samozavest v sebi, je potem tudi ta trema tista ta dobra, ne prekomerna. Ne? Ja, v bistvu imam še zdaj vedno, pred prvo napovedjo imam vedno tremo, me je vedno strah, ne glede na to, delam mehen dogodek za 50 ljudi ali delam velik dogodek za 5000 ljudi. Vedno prvo napoved sem tako malo, ampak nekako, ne vem, nekako si, vedno sem si govorila v glavi tudi fake it till you make it. Meni se zdi, da to premalo ljudi govori o temu. Vsi, ker mislimo, da pač vsi, ki upravljajo nek poklic, da oni so začeli že tako najboljši in vse jim je šlo in vse jim je bilo navaden. Pač tukaj je res tako, vsi se trudimo, vsi smo več čas malo tako nesigurni, vsi smo malo več čas v svoji glavi in smo tako, sem to dobro rekla, to nisem dobro rekla. In dobesedno, pri samozavesti je to je ena, nekaj sem že to prebrala, ali ne, v eni seriji je bilo enkrat, kaj je ena rekla, da stvar pri samozavesti je to, da noben ne ve, če je resnična ali če jo fejkaš, a ne. In če ti rabiš na začetku fejkati, da se potem res začneš počutiti samozavestno, super, pol naredi to, ne, ker meni se, da to velikrat te
na ven, vem, jaz rečem, prijem dol, pa rečem, oši, koliko sem bila živčna. Pa mi reče, moj, res ne vem, ni nič zgledal. A jaz na noter sem bila takole, ne. Pa si lahko takrat kaj pomagaš? Imaš kakšne razen to, da pofejkaš samo zavest? A si kaj, ne vem, tik predno greš na oder, tik predno se kamere pržgejo, imaš kakšen tak nasvet za tiste, ki imajo takšno tremo? Ponavadi, recimo, če mi začne ful srce utripati, vedno probam malo res 10 ful globokih vdihov. Pa preden sem začela, evo, to je bila pa ena stvar, preden sem začela delati petek zvečer, sem se enkrat dobila z Mišo Molk in mi je ona povedala mal svoj nekak proces, kaj naredi, preden gre na oder in je rekla, lej, 5 minut preden se začne, pa 10 minut preden se začne, vse reči, da ne gre vsi ven iz svoje garderobe oziroma najdi nek miren plec in samo prvo razgibaj usta, rekla je, ti moraš imeti vročo čeljust, vroče usta, ko greš na oder, da je vse ogreto. Parkrat tako stres vse v končine, pa 10krat tako. In se mi zdi, da je to kar nekako sem pol obdržala nekako te navade. Si upoštevala na svet. Ja, sem jih ponotranila. Zdaj pa za konec najnega pogovora, Melanie, a lahko mogoče kaj malo namignemo, kako zelo se bo druga sezona Skrita v raju zakomplicirala? Se bo, se ne bo? Zelo. Kaj lahko poveš? Zelo se bo zakomplicirala. Dobili bomo par novih ljubezenskih trikotnikov. Ja, veliko novih likov je, zdaj jaz niti ne vem to, kaj se dogaja med unimi starejšimi, ker nekako sam svojo špuro vemo, ne. A spremljaš serijo doma? Ja, spremljam. Aha, jo gledaš dejansko? Ja, gledava. Mogoče ne tako, na vsake par dni pol za nazaj pogledava. Ampak tudi tako, kar me zanima, no, kako na koncu vse izpade, ker to je zdaj že minil 2 leti od tega, ne, se že tudi malo pozabiš, ne? Ja. Ampak ja, veliko bo spet teh nekih ljubezenskih trikotnikov, ampak mislim pa, da so vsi liki veliko bolj razviti, veliko bolj kompleksni, kot so bili v prvi sezoni in da se bojo veliko bolj zanimive drame dogajale. Ja. Jaz pa po moje ne smem. Zanimive drame. Ja. Super. Melanie, najlepša hvala, ker si prišla. Bomo seveda spremljali še naprej serijo in vse tvoje v resnici nastope, ne samo tole omenjeno serijo in vse dobro na tvoji poti. Hvala.